Šolske klopi danes še samevajo, v torek pa jih bodo znova zasedli učenci. V trebanjsko šolo bo stopilo skoraj 900 otrok, še približno 200 v njene tri podružnice. Veselimo se začetka šolskega leta, radi delamo z učenci, ne maramo delati nadaljavo. Te mesece, ki smo jih preživeli, je bilo čisto dovolj, tako da komaj čakamo, da zopet vzpostavimo stik z učenci, da ponovimo vso osnov za nazaj. Učenci bodo v matični učilnici, da ne bo nepotrebnega mešanja, v skupinskih prostorih pa si bodo morali tisti od 12. leta dalje nadeti masko. Prav mešanje učencev sicer ravnatelja najbolj skrbi, saj se mu ne bo možno izogniti, če bodo želeli nemoteno izvajati vzgojno-izobraževalni proces. Izvajamo izbirne predmete, ker se lahko učenci, se morajo med sabo pomešati, neobvezne izbirne predmete, izvajamo za učence prvošolce jutranje varstvo, ker oblikujemo skupine sicer v skladu z normativi, ki jih je določalo resorno ministrstvo. To pomeni, da moramo skupino najprej zapolniti, ne glede na to, iz katerega oddelka pride učenec. Podobno je pri podaljšanem bivanju, tu so še številne različne druge dejavnosti, pravi ravnatelj. Preverili smo, kako bo potekala knjižnična dejavnost. Priporočila so naslednja. Da bodo uporabniki prihajali v knjižnico posamezno, da si bodo ob vstopu razkužili roke, da bodo poskrbeli za varnostno razdaljo. Ko si bo uporabnik izbral knjigo sam ali s pomočjo knjižnice, si jo bo izposodil in odšel iz knjižnice, torej se ne bo dlje časa zadrževal tukaj. V čitalnici pa bo omejeno število uporabnikov. Sicer pa so se na šoli obrnili tudi na prevoznika s pobudo za povečanje števila avtobusov, če je to možno. Da lahko učence razreči na avtobusih in drugi razlog je za nas prav tako pomemben, da zmanjša pritisk števila učencev na šolo zjutraj, ko pridejo v šolo in čakajo na pouk eni zelo, zelo dolgo. Prvič bo šolski prag trebanjske šole prestopilo 159 prvošolčkov, od tega 104 na matični šoli. Tudi zanje bo prvi šolski dan drugačen, saj jih bodo starši lahko pospremili le v športno dvorano in ne v učilnice. Držati se pa bodo morali tudi vseh navodil, ki smo jim jih že z vabilom za prihod v šolo že poslali. Se pravi, osebna zaščita, distanca posamezne družine, tako kot bomo razmestili stole in potem, da počakajo na otroke v dvorani. Na šolah so priprave na začetek pouka torej v polnem teku. Kako pa bodo lahko na papirju zapisane ukrepe dejansko izvajali, se bo pokazalo v praksi.